se upiram, čemu se mi ti upiraš? Za kame te gledaš, a res ne kapiraš. Se vem da ne veš, vem da ni smeš, no itak mi zbijaju samo za vez. Ko gledam na tisuće slike objav, srećno umetnik je mrtav siran, ti pa še vedno le debatiraš. Postaviš to kožu drugih, predem prepričanja tetoviraš. Ču sa je tek super in cool na svetu, zakaj bi navesti me od te proteste? Labi po meni se zle po gesto, a tega še sami, žal ne veste. Jaz vam ne rimamo Panamera, klubi prazni, razni sfera. Vem da se tuki lupi vodali kod ta fitnesera. Banane odrastu dera, stare glave, še vedno želio si stare slave. Zgleda da para nema, poleg tega da su pravo smradi. Danes moti me vse na svetu, še najbopatisti ki imaju se fake radi. Kdo je zauzet spravi, mi poskrbimo za preprave. Dobro vino, svoje dačo, svojo plaću in giljotino. Za savi su častva vlade, oboževani, uglavljeni kralji križanka. Za koga me vi sploh imate? Me imate, ja. Karma se vrnila vam bo na plan, ja. Ukrepi ne reši obede, ja. Tukaj sploh ni več debate, sestre in bratje, ja. Enotnost je tista, ki rešila bo dan. Ljubljana! Posodim ti srce in prosim ne ga strej. Prevečkrat mi to svet je pokazal svoj portret. Posodim ti srce in prosim ne ga strej. Prevečkrat mi to svet je pokazal svoj portret. Siva, zaprašena cesta, skoz prizmo človeka, razgrajena telesa in ostanki azbesta. Po mežiki z gnezda, kjer spijo vsa čutila, noben zares ni vedel, kam nas bo ta pot vodila. Iz teme v temo smo nazadovali, v elipso zakopani, z zamašenimi kanali. Davi nasta cinizem, ni več slik, same risbe. Nastala je globalna kriza in neke grde lise. Komu, če ne sebi, kok, če ne vse. Bruhamo plevel, ki svetlobe ne ozre. To sta beden in rasul, statistika krivul. Zavedati ni se kul, sam da ti želodec grul. Trudi se na nuli standard, sredina ne obstaja. Od pekla do raja smejemo se svojim okrajem. To je mračni narod, za našo bogo skregano družino. Večerja res je zadnja in lah se je veselimo. Križanke. Popotniki svobodnih cest, pastiri san, vrtnari bajk, ki sončnih duš ne skrunite si z delom, odslej hodili boste pit in jest vsak dan. Poslala sva ukaz gostilnam in hotelom, naj dajejo vam brez plačila najšlahtnejše pijače in jedila. Ukazu priložen kraljevski je ukrep, da gost dobi s seboj nekaj gotovine, če le z legitimacijo dokaže brezmadežnost duha, srca vrline. Legitimacija je prazen žep. Kdor izvršitvi teh ukazov se protivi, naj ga zadane kraljevsko najino zaničevanje za večne čase. Hvala. Dragi moji,